Lepo pozdravljeni. Ob dnevu reformacije so v Krškem kulturnem domu z osrednjo slovesnostjo počastili 500 let protestantizma. Hkrati so obeležili tudi 10. jubilej literarno-likovnega natečaja na obisku pri Juriju Dalmatinu, v katerem sodelujejo številne posavske osnovne šole. Za Krško in Krčane ima dan reformacije še poseben pomen, saj od tu izvirata dva od največjih mož protestantizma, Adam Bohorič in Jurij Dalmatin. Njuno delo, pa tudi delo Primoža Trubarja, je orisala slavnostna govornica doktorica Melita Zemljak Jontes z Mariborske filozofske fakultete. To so bili ljudje, ki so živeli pred časom, bi jaz rekla. Ljudje, ki so postavili temelje, jezikovne temelje, današnji slovenščini v smislu vzpostavitve neke predhodnice knjižne norme. To so bili ljudje, ki so napisali prvo slovnico slovenskega jezika, dejansko prve zametke slovarjev slovenskega jezika in prevod Biblije. Torej tri priročnike, s pomočjo katerih se je izobrazilo kmečko prebivalstvo tistega časa, ki je bilo večinsko prebivalstvo na slovenskem ozemlju. 80-90% ljudi je govorilo samo slovensko in govorilo tako, kot je govorilo doma, je bilo pa treba vzpostaviti neko normo. Da je Krškemu v ponos, da je bilo domovanje dveh temeljnih avtorjev slovenske reformacije, priča tudi med osnovnošolci vse bolj priljubljen natečaj na obisku pri Juriju Dalmatinu. Letošnjega jubilejnega 10. se je udeležilo 75 učencev iz različnih posavskih osnovnih šol, ki so ustvarjali pod skrbnim vodstvom 23 mentorjev. Natečaj je razpisan v posavskih šolah, ker nekako je res cilj, da se Posavje bolj ozavesti, da so Posavci tisti, ki nosimo to dediščino, ki spoštujemo, ki se zavedamo, da je to naše in da je v bistvu tudi naša naloga, da to naprej nekako delimo. Natečaj je likovni in literarni. Likovni pač od 1. do 9. razreda, tudi za srednje šole, ki se pač zadnje čase žal ne udeležujejo, ampak še vedno jih vabimo. Potem pa literarni pa seveda za zadnjo triado, ker nekako je to že potem bolj razmišljujoče, tudi drugače oni to dojemajo, tudi je drugače to upleteno v učni program. Obiskovalci so si razstavo del lahko ogledali na osnovni šoli Jurija Dalmatina Krško, ki že vse desetletje tvorno sodeluje pri pripravi natečaja, na kar so izjemno ponosni, poudarja ravnateljica šole. Ker se zavedamo, da ravno prenašanje besede Dalmatina in pa ostalih protestantov otrokom veliko pomeni, poskušamo jim to vnesti in ucepiti, da bodo razumeli zadeve. Na začetku ste že k temu natečaju pristopili osnovna šola Jurija Dalmatina in pa Valvazorjeva knjižnica. Brez tega bi mi zelo težko kot naša podružnica, je pa res, da podružnica združuje predvsem strokovnjake, se pravi tisti, ki si želimo pač to tudi nekako raziskovati, predstavljati in nekako je že vsega začetka to sta obe ustanovi zraven. Razstava se sicer vsako leto odvije v drugi šoli, letos pa se je prvič odvila v Krškem. Namenoma je tokrat, zato ker je 10. obletnica, tudi šola je lepo prenovljena, nekako od lanskega leta, no lani še ni bilo mogoče in verjamemo, da bodo tudi te učenci, ki recimo res častijo tistega, po katerem je njihova šola je poimenovana, tudi na nek način še bolj začutili to delo in življenje Jurija Dalmatina. V imenu Slovenskega protestantskega društva je razstavo odprl dr. Uroš Stanič. V veliki dvorani gradu Reichenburg je na ogled svoja dela postavila Anja Jerčič Jakob, ki so rezultat njenega odnosa do narave. Herbarizacija rastlinja, ki je prisotna tudi na tokratni razstavi in se ga avtorica velikokrat poslužuje, ima pridih znanosti, v zgodovinski distanci pa v sebi nosi reminiscenco renesanse. Anja Jerčič Jakob goji do narave izjemno posvečen in intimen odnos, pri čemer njena interpretacija ni zgolj posnemanje, temveč je tudi sama kreativna udeleženka procesa. Avtorica pri svojem delu za upodabljanje narave pogosto uporablja način herbariranja rastlin, ki je bil značilen že v renesansi. Svojim slikam daje neko brezčasno konotacijo. Slike, ki pa so razstavljene na gradu Reichenburg, so nastajale v enem daljšem obdobju, in niso narejene za ta prostor, vendar so se s tem prostorom pravzaprav idealno ujele, kar nekako inkorporirale so se v sam prostor. Za določene slike bi lahko celo rekli, da izgledajo kot da so neke freske, ki so bile najdene pod beležem Reichenburškega gradu.
Torej je avtorici izjemno dobro uspelo ujeti atmosfero samega prostora in seveda tudi to dokazuje historičnost njenega likovnega pristopa, ki je seveda na nek način aktualno in sodobno z uporabo tehnik in pa z uporabo samih materialov, po drugi strani pa se močno naslanja na likovno tradicijo preteklosti. Herbarizacija je lahko že tudi sama likovno delo, tako da avtorica s svojimi slikami ne želi zgolj preslikati narave na platno. Gre za to, da Anja Jerčič v tej deteljici išče nekaj več, išče tisto esenco, nekaj, kar mogoče spada že bolj na področje božjega v smislu narave. Ne? Išče nek presežek. Tako avtorica razstave Anja Jerčič Jakob kot tudi njen kustos Goran Milovanovič izhajata iz Velenja, kjer je prisotno rudarjenje, tako kot je to bilo tudi na Senovem. Mogoče lahko te slike beremo tudi skozi fosilizacijo predmetov, ki jih najdeš pri rudninah, ki jih iz zemlje seveda prenesemo na plan in na nek način tudi s tem pravzaprav posegamo v nek material, ki ni namenjen pravzaprav nam. Ne? Avtorica je na Akademiji za likovno umetnost in oblikovanje v Ljubljani leta 2000 končala študij slikarstva, leta 2004 je zaključila magistrski študij grafike, 3 leta zatem pa še slikarstva. Od konca študija na Akademiji je aktivno prisotna tako v slovenskem kot tudi mednarodnem likovnem prostoru, vse skozi pa je zapisana naravi. Lahko rečemo sicer, da je narava širše njena stalnica, ne, ker je tudi tukaj na razstavi kar nekaj slik, ki so mogoče bolj ekspresivne narave, kjer je bolj v spredje dano to plastenje, ki ga percipiramo lahko tudi mi v gozdu, ko gledamo samo postavitev in pa iščemo globine. Je pa to, da uporablja in da poslikava tudi les, lesene dele že pri nej prisotno že kar nekaj časa. Ne? In to je dobro vidno tudi na tej razstavi in tudi to je recimo eden od elementov, ki ga lahko z montanistiko prav dobro povežemo, ker gre spet za neke fosilne ostanke. Razstava slike Anje Jerčič Jakob bo v veliki dvorani gradu Reichenburg na ogled do konca aprila prihodnje leto. V lapidariju Kostanjeviške galerije Božidar Jakac je na ogled konceptualna razstava Klare Saks z naslovom Karl André, Bili in Etel. Gre za prvi samostojni razstavni projekt, ki nosi izrazit pečat konceptualne umetnosti v Kostanjeviški galeriji. Konceptualne razstave, kakršni smo bili priča tudi v prostorih lapidarja, predstavljajo razstave sodobne likovne produkcije po svetu, kjer ustvarjalna spontanost že dolgo ni več v ospredju zanimanja, prav tako pa je v ozadje potisnjena tudi veščina končne izvedbe likovnega dela. Mlada umetnika sta pripravila pod psevdonimom Klara Saks skupno razstavo, gre za par švedskega mladega umetnika in pa mlado umetnico iz Slovenije, ki že vrsto let delujete skupaj tudi pod tem imenom Klara Saks, po drugi strani pa tudi vsak svojo lastno kariero. Njuna izraznost se vedno dotika polja sodobnega kiparstva. Njune postavitve so skoraj vedno narejene tako, da so pravzaprav citat na delo kakšnega znanega kiparja sodobne prakse, minimalistične sodobne prakse, k čemu sledita tudi sama. Tako da sta to naredila tudi tukaj, vedno pa dodata k svoji postaviti tudi kanček humorja, tako da sta pravzaprav tudi tukaj seveda nas postavila v neko dilemo in pa v samo preizpraševanje. Tudi imena v naslovu razstave Karl André, Bili in Etel lahko razumemo kot namik na osrednje protagoniste projekta. To so te dileme, ki se v bistvu dotikajo polja popularne kulture. Ne? Seveda vemo, da je avtor Karl André eden bolj, lahko bi rekli celo mogoče guru minimalistične plastike, ameriški kipar 20. stoletja, ki ga ona dva pravzaprav tukaj postavita v kontekst DJ-ja iz Kanade. Ne? Torej ga tudi ona dva na nek način konvertirata v neko drugo osebo in tako je seveda tudi s vsemi ostalimi, ker spretno pri tem uporabljata to sintagmo, kaj pa, če je to res. Ne?
Samo izhodišče razstave pa naj bi se kljub temu nanašalo na že omenjenega ameriškega umetnika in sicer na njegov ustvarjalni princip. Pri slednjem je v prvi vrsti pomembna izbira materiala, ki mora biti surov, ustrezno strukturiran in nujno prvinski. Običajno uporabljata že obstoječe materiale, ready-made, tudi tukaj sta pravzaprav imela neke dve do tri ideje, tudi tematika je bila popolnoma drugačna, potem na koncu so se s kustosinjo Barbaro Rupel, ki je zadevo kurirala, tudi nekako skupaj odločili, da grejo v ta omaž Karlu Andreju. Konceptualna postavitev, ki je bila, kot je v zadnjih časih že stalnica, pripravljena prav za prostore Lapidarija, bo na ogled do konca novembra letošnjega leta. Iz Lapidarija pa v nekdanjo samostansko cerkev galerije Božidar Jakac, kjer Alem Korkut, eden najpomembnejših hrvaških kiparjev srednje generacije, na razstavi Telo predstavlja 12 novih skulptur. Sinonim za trdnost, moč in zanesljivost je Alem Korkut našel v konceptu telesa. Izhajal je iz teze, da telo, ki ga pravzaprav jemljemo širše, ne samo kot človeško figuro, ampak tudi kot, ne vem, politično telo, vojaško telo ali karkoli drugega, vedno predpostavlja oziroma nosi v sebi neko predpostavko, da je idealen, da je nesmrten, da je vedno v nekih idealnih formah. Avtor je pravzaprav s temi simboličnimi ponazoritvami kock hotel prikazati prav to, da telo s časom seveda propada, da se uvija, da se zlomi. Podobno naj bi se dogajalo tudi v današnji družbi, ki po avtorjevo naj ne bi delovala v prid posameznika in prav to prikazujejo zakrivljene linije na posamezni postavitvi. Je hotel s tem simbolično ponazoriti tudi to, da seveda da politične strukture ne delajo v prid človeka, da neke druge formacije pravzaprav spet ne grejo v prid posameznika in njegovega obstoja v svetu. In zato je tudi število kock v cerkvi 12, kar seveda spet nekako apostrofira na 12 apostolov. Skulpture, ki so v avtorjevem ateljeju v Zagrebu nastajale dalj časa, so izdelane iz umetnih mas, večinoma poliestra. Gre za klasičen pravzaprav pristop. Tudi to je ena od značilnosti Alema Korkuta, da pravzaprav s sodobnim likovnim kiparskim jezikom, pa vendarle na tradicionalen kiparski način, še vedno poskuša pravzaprav narediti kiparski objekt, ki pa v sebi nosi sodobno konotacijo in pa tudi sodobno sporočilo. Alem Korkut je leta 1997 dokončal študij kiparstva na Akademiji za likovno umetnost v Zagrebu, kjer je trenutno profesor na oddelku za restauratorstvo. Je avtor številnih javnih skulptur na Hrvaškem, med znamenitejše sodijo Karijatida v Pazinu, spomenik kolesu v Koprivnici ter spomeniki padlim borcem v domovinski vojni v Šibeniku, Karlovcu in Koprivnici. Razstavljal je tudi že kar precej v tujini, njegova dela so denimo tudi v Eslovi zbirki na Dunaju. Razstava Telo bo v nekdanji samostanski cerkvi galerije Božidar Jakac v Kostanjevici na Krki na ogled do začetka prihodnjega leta. Naših 20 let je naslov letne razstave Društva ljubiteljev fotografije Krško, ki so izbor del na ogled postavili v prostore dvorane v parku. Društvo ljubiteljev fotografije Krško v tem letu praznuje svojo 20-letnico, ob čemer so postavili razstavo fotografij nekaterih, predvsem najaktivnejših članov društva. Predstavlja se 10 naših članov. To je recimo ena dve tretjine našega članstva, tisti člani, ki pač delujejo in občasno razstavljajo. Tokratno razstavo ni vodila določena vsebinska tema, zato so fotografi strnili tako utrinke svojih potepanj, predstavili poulično fotografijo, kot fotografije, ki so nastale v naravi ali na športnih dogodkih. Ko smo izbor delali, smo je bila naša želja, da se vsak član še posebej predstavi z svojim sklopom, ne? S tistim, ki je njemu najbolj blizu. V društvu so veseli, da so prisotni in da so opaženi tako v Krškem kot širše, pove predsednica. Sodelujemo z različnimi društvi in tudi to, ko pravimo zadnje čase partnerstvo med društvi, prinese neko vsebine, skupne vsebine in te skupne vsebine so zelo pomembne, sploh dan danes, ko smo tako odtujeni eno do drugega. V zadnjih dveh letih sodelujejo s Posavskim društvom gluhih in naglušnih oseb. Za njihove člane so izvedli nekaj izobraževanj in fotografskih delavnic. To nam je pa tudi tak neki posebnega projekt,
In tudi za njih je, ne? To je čist drug svet, nekako pademo mi v njihov svet in oni v našega. No? Tako da ta navezava je zanimiva in zelo dobro došla, da vidimo, da nismo sami na tem svetu. V okviru projekta Roke skozi objektiv so skupaj postavili razstave v kulturnem domu, na občini Krško in v izložbenem oknu. Letos načrtujejo skupno razstavo v dvorani v parku. 20-letnico društva z različnimi dogodki in druženji pa krški fotografi obeležujejo skozi vse leto. Smo pa veseli, da smo prisotni v gostišču Kunst. Pri njih smo že imeli, zdaj smo že izmenjavali razstave, že lani smo začeli v jeseni, potem smo z Kostanjeviško šelmarijo šli in je bil, so bili tako veseli, ker je bil tak nek skupen projekt in dogodek in tudi pripravili so pojedeno, tako da mislim, je bilo lepo. Zdaj pa tale razstava bo potem, ko se bo končala, konec oktobra, sem se pa že dogovorila, da pride k njim in da bo njim spet prostore polepšala. Člani Društva ljubiteljev fotografije Krško se sicer predstavljajo tudi samostojnimi razstavami v domačem kraju in širši okolici. Ostajamo v dvorani v parku, kjer so na ogled postavili že 6. regijsko tematsko razstavo, tokrat z naslovom Velika črta, ki ponuja v pogledu ustvarjalnost avtorjev, ki skozi lasten likovni izraz in na svojstven način predstavljajo osnovno idejo o črti. Ker je črta osnovni likovni element risbe, leta pa je temelj vseh likovnih izrazov, tako slikarstva, grafike, kiparstva kot arhitekture, so imeli ustvarjalci za tokratno tematsko razstavo precej proste roke. Ustvarjalci so lahko poljubno uporabili katerokoli tehniko, kakršenkoli slog. To se pravi, lahko je risba, lahko je slika, lahko je fotografija ali keramika, karkoli. Le pogoj je bil, da se vidi, da je v ospredju črta. Tovrstne regijske razstave predstavljajo predizbor za končno nacionalno razstavo. Krška je bila namenjena ustvarjalcem iz Posavja, Dolenjske in Bele krajine. V letošnjem letu imamo po celi Sloveniji regijske razstave, letos jih bo 10, naslednje leto pa bo državna razstava, ko bo selektor, akademski slikar Janez Zalaznik, izbral najboljša dela vseh teh 10 regijskih razstav. Ta razstava bo naslednje leto v avgustu v Sežani. Dušan Fišer, ki je naredil izbor del, ki so bila predstavljena na tokratni razstavi, je zapisal, da razstava obiskovalca popelje skozi svet idej, poskusov in zanimivih rešitev, ki govorijo o ustvarjalni energiji in potrebi po ustvarjanju. Prijavilo se je 33 avtorjev s 36 deli. Od teh je selektor Dušan Fišer izbral 18 del, 18 avtorjev in sicer pri izboru ni gledal na to, da bi bila dela najbolj umetniško dovršeno izdelana, ampak tista najboljša dela, ki so se najbolj približala razpisani temi, to se pravi veliki črti. Gre torej za že tradicionalen dogodek, ki ima vsakič drugačno temo, zato organizatorji poudarjajo, da se posamezne sezone razlikujejo tako po izvirnosti, kot tudi po kakovosti in številčnosti. Vsake 2 leti, ko je razpisana ta razstava, je drugačna tema. Tema, ki niso povezane. Naprimer, letos je to velika črta. Eno leto je bilo naslov tematski razstavi tudi črna je barva. Potem smo imeli, naprimer, lansko leto je bil poudarek na kvadratu in kocki. Tako da bi kar težko usporejala, kakšen je napredek. Zelo velik napredek pa je viden na vseh področjih ljubiteljske kulture v Sloveniji. V teh 20 letih, kar delam na močni izpostavi javnega sklada, se vidi velik napredek pri ljubiteljskih ustvarjalcih. In to znanje so dobili pa predvsem preko različnih izobraževanj, ki jih organiziramo ali pri nas na območni izpostavi ali pa po drugih krajih naše regije ali v drugih krajih Slovenije. Krška razstava Velika črta je torej odskočna deska za uvrstitev na državno razstavo prihodnje leto. To razstavo našo si bo ogledal državni selektor Janez Zalaznik,
in potem bo izbral najboljša dela za državno. Si mora najprej ogledati vseh 10 razstav in iz vseh teh 10 razstav potem on izbere najboljša dela za eno razstavo. Regijska tematska razstava Velika črta bo v Krški dvorani v parku na ogled do 21. novembra. Zdaj pa se sedimo v Posavski muzej Brežice, kjer so v prostor pred Viteško dvorano na ogled postavili Posavsko muzejsko vitrino o odnosu do pokojnika in predstavah o posmrtnem življenju. Šega ob smrti, ki so nekoč povezovale družine, sosedstvo in vaške skupnosti v vse bolj individualiziranem svetu, počasi tonejo v pozabo. V Posavski muzejski vitrini so zato predstavljeni predmeti, ki so bili nekoč nepogrešljivi ob zadnjem slovesu. Na pare so človeka dali. Beseda pare izhaja iz starovisoko nemške besede di bare, nosila, na katera so položili mrliča po smrti. In seveda so prej te pare prekrili z mrliškim prtom, ki je moral biti lep mrliški prt. Večina žensk si je tudi zabalo izdelala, tako da je v tej vitrini pokazan en mrliški prt ali pa mrliška rjuha ali pa parna rjuha, ki je sicer navadna platnena rjuha, vendar je obrobljena z bogato čipko. Prikazan je tudi mrliški križec. Tega je imelo v rokah 5 generacij mrličev v neki družini v Loki pri Zidanem mostu. In mi ga je gospa, ki je vedela, da ne bo pokopana v trugi, ampak da bo sežig in da ne bo na parah v domači hiši, rekla se ga tako, nihče več ne bo rabil in mi ga je poklonila za muzej, da ne bo šel nič, ker potomci potem čez en čas sploh ne vejo, kaj je to pomenilo. Skratka, ta križec je držalo veliko mrličev v rokah, kajti vsakokrat, ko so mu ga dali v roke na parah, so mu ga potem pred pokopom tudi vzeli in ga spravili v komodo. Potem je tukaj še vejica pušpana. Kajti ljudje so prihajali se poslavljati, pokropiti človeka, mrliča in po odpustke, kot so rekli, da se jim odpusti vse tisto, kar je bilo za mir v času življenja. Pokropili so z vejico grmičja, ki je rastel v okolici hiše in običajno je bil to pušpan. Počkarjeva je ob tem izpostavila, da se v zadnjih desetletjih niso spremenile le mrliške šege, temveč tudi samo žalovanje. Včasih je bilo to lažje, ker je bilo postopno. Skratka, 3 dni in 3 noči so delali človeku družbo, pokojniku. Ves čas je bil nekdo ob njem. Medtem so ga na nek način zabavali tudi peli pesmi, seveda ne vesele, mrliške pesmi. Potem tudi berači so redno hodili tja v družbo, so dobili tudi nekaj za pojesti in za popiti in so bili tudi zaradi tega, ker veseli, da lahko pridejo. Medsebojna pomoč je krepila moč skupnosti in dajala žalujočim tolažbo. V današnjem individualiziranem svetu je čas od smrti do groba vse krajši in stare mrliške šege so le še etnološko dokumentirani spomin. Na odru osnovne šole Leskovec pri Krškem so pod taktirko Nikole Vasiljeviča uprizorili predstavo Logout. Gre za predstavo, v kateri je nastopilo 27 otrok iz Krškim pobratene občine Bajna Bašte iz Srbije. Dogajanje pa je umeščeno v 2 časovni obdobji. Sodelovanje med občinama Krško in Bajna Bašta sega globoko v čas nekdanje skupne države. Sodelovanje Krškega mladinskega centra s kolegi iz tega srbskega mesta pa traja približno 10 let, v katerih so skupaj izvedli kar nekaj projektov, od snemanja filmov, glasbenih izmenjav do mladinskega dela. V letošnjem letu pa so se dogovorili tudi za gostovanja gledaliških skupin. Letošnje leto, ko smo bili na regati, je Nikola, režiser, povedal, da ima pripravljeno igro otrok. Meni osebno se je zdela dobra ideja, da pripeljamo mlajšo generacijo sem, ki se bo povezala z krožkom, z otroki iz naše šole. In potem sem to idejo predstavil na občini, v kulturnem domu in na šoli. Tako da vsi 3 deležniki so bili takoj zainteresirani, če rečem, idejo prijeli na prvo žogo. In tako smo že septembra se začeli pogovarjati, kako to speljati in očitno nam je uspelo. Tako so se mladi iz pobratene občine na odru v Leskovcu predstavili z igro Logout. Dogajanje predstave je umeščeno v 2 časovni obdobji in pred nas postavlja dileme o vplivu videoigric na odraščanje otrok.
Govori nam o odnosu današnjeg vremena prema detinjstvu, prema onome kako je detinjstvo danas, ali sa osvrtom na vreme kada je neka starija generacija imala svoje detinjstvo i napravljena je jedna paralela na taj način da ne samo da uporedimo, nego prosto da vidimo šta je to donelo neko novo vreme. Predstava je pri marsikaterem gledalcu vzbudila precejšnjo mero nostalgije. Nisem samo jaz zdaj tako rdeča pod očmi, da je veliko 10 let mlajših ali pa starih toliko, kot sem jaz, ostalo po predstavi brez teksta, ker je odlična, odlična. Obdobje 80-ih let in sedanjosti so na odrskih deskah uprizorili otroci 10 generacij. Od 4. razreda osnovne škole do 4. razreda srednje škole, njih je ukupno 31, danas smo ovu predstavu igrali sa 27, to je inače dramska sekcija ustanove kultura iz Bajne Bašte i akademske scene. Glede na odličen odziv in pa tradicijo vračanja obiskov pri pobratenih društvih so že dogovorjeni za ponovna srečanja. Dogovorili smo saradnju sljedeće godine uzvratnu posetu dramske sekcije iz vaše škole koji će odigrati predstavu u Bajnoj Bašti. Ja se nadam da će i druge grupacije, ne samo dramske sekcije, nego i sve druge sekcije koje mogu da se organizuju, da dođu da upoznaju svoje kolege i svoje drugare iz Bratimljene opštine. Poslali bomo generacijo teh otrok, zato ker sem jaz v tem sodelovanju, v tem gostovanju videla ravno to možnost, da se to sicer dolgoletno sodelovanje med obema občinama spremeni v neko kulturno povezovanje mladih, da dejansko ni to samo ohranjanje tradicije, ampak da to postane njihova sedanjost. In glede na to, da imamo toliko mladih igralcev v našem društvu, predvidevamo gostovanje srednje skupine, to je starih približno toliko, kot so oni, 12 do 16, z igro, ki je pa aktualna za našo skupino, za naše otroke, ki so jo v bistvu sami izbrali in je nekako do nje spontano preko razgovora prišlo. Veliko uspešnega sodelovanja s kolegi iz Bajne Bašte se nadejajo tudi v Mladinskem centru Krško. V nadaljevanju so zagotovo projekti, evropski projekti Erasmus Plus mladi v akciji, ker Srbija z naslednjim letom postaja programska država in bo dobila svojo nacionalno agencijo. Tako da že v tem letu, ko smo bili na regati, smo že izvedli 3 sestanke z drugimi nevladnimi organizacijami, katere bi radi povezali z našim okoljem. Tradicija povezovanja, ki ga je začrtala nekdanja skupna država, se bo tako nadgradila tudi z nekaterimi konkretnimi projekti, ki bodo imeli za cilj še kaj več kot samo prijateljstvo med dvema občinama. Članice ročnodelske delavnice Društva upokojencev Brežice so že tradicionalno ob občinskem prazniku občine Brežice pripravile razstavo ročni del, tokrat posvečeno proslavljanju 70-letnice društva, ki jo obeležujejo v letošnjem letu. Klekljani in kvačkani ter pleteni in vezeni izdelki so bili tokrat na rdeča nit druženja članov Društva upokojencev Brežice. Izdelki večinoma nastajajo na skupnih tedenskih druženjih ročnodelske delavnice. Vsak torek se dobimo v domu starejših občanov, tam v domu upokojencev v Brežicah. So nam prijazno odstopili svoj prostor, tam ustvarjamo, dekleta rada pridejo. Včasih malo bolj poklepetamo, včasih več delamo, pa doma potem rade hodimo vse. Spretne brežiške ročnodelke, ki poudarjajo, da njihovi izdelki nastajajo zgolj za razstavljanje in ne prodajo, svoja dela na ogled postavijo ob najrazličnejših priložnostih. Razstavljamo pa enkrat letno, zadnja leta tu na fakulteti za turizem, potem se udeležujemo tudi drugih razstav, enkrat letno imamo na nivoju Posavja vsa društva upokojencev, letos je bilo na Razborju, vsako leto je drugje. Vključujemo se v razne dogodke v muzeju, ko imajo kaj, pa se odzovemo v mestni hiši tudi, tako da smo kar aktivne. V sklopu večgeneracijskega centra Posavje, ki deluje tudi v Brežicah, pa se dodatno izobražujejo. Veliko delavnic imajo, tako da se jih tudi mi udeležujemo, se učimo kakih novih, letos smo tudi bile, smo nakit tudi delale, imamo tudi tukaj par izdelkov.
Želijo si, da bi svoje znanje prenašale na naslednje rodove. V ta namen so se povezale z Brežiško osnovno šolo, kjer jim v krožku ročnih del, kot pravijo, to tudi lepo uspeva. Ja, zanimanje je kar veliko. Neki dekli zdaj že 2 leti hodi. Letos smo tu na naši razstavi jim tudi odstopljen kotiček tem deklicam, ki so kake izdelke že naredile, da se lahko ogledajo. Tako da zdaj trenutno jih hodi 12 v šoli, imamo vsak četrtek od 3 do 4. Ena izmed udeleženk je tudi šestošolka Pija. Babi že je kvačka, pa mi je to tudi všeč, pa izdelki so zelo lepi, tako da ne vem, mi je všeč, tudi sama poznam kvačka ali pa kaj. Vse mi je zanimivo tudi, če se kaj novega naučim, kaj novega ustvarim, drugače pa ne vem, naredila sem že kak šal, pa prtiček, različno. Društvo upokojencev Brežice, ki v občini Brežice pokriva 18 od 20 krajevnih skupnosti, v letošnjem letu obeležuje 70 let delovanja. Imamo 1380 članov, s tem, da vsako leto sprejmemo tam med 80 in 100 novih, vendar nam jih nažalost poprečno tudi letno 40 do 50 celo umre. Nekaj takega pa tudi izstopi, tako da je bilanca kljub takemu vpisu negativna. Kar tretjino članstva predstavljajo starejši od 80 let. Moram reči, da so starejši upokojenci imeli strašno pripadnost društvu upokojencev. Mogoče tudi zato, ker so bila to redka društva. Danes je pa društev zelo veliko in se seveda po svojih interesih vključujejo. In se mlajši upokojenci pravijo, jaz še ne čutim, da sem za tam. Ja, jaz pa vedno pravim, za kam pa si? Za kam pa si, tako ga skušam pridobiti. Članstvo pa pridobivajo tudi s pripravo številnih aktivnosti. Tako je poleg ročnodelske delavnice aktivna tudi literarna skupina s svojim gledališkim delom, za njimi pa ne zaostajajo niti športne, pohodniške ter izletniške dejavnosti. Zelo jasne pa imajo v društvu tudi načrte za prihodnost. Pridobivanje novih članov, radi bi tudi, da bi dobili prostore, kjer ne bi bil najem tako drag, kar nas finančno kar ugonablja, bi lahko rekla. Drugače pa nadaljevati, razvijati dejavnosti, ki jih že imamo. Včasih smo imeli še cilj pevski zbor, no vendar kaj posebnega zdaj se mi zdi, da je tega toliko, da se ne bomo toliko ponavljali. Nekih novih stvari ne bomo odpirali. V mladinskem oddelku Valvazorjeve knjižnice Krško je potekala 5. zaključna prireditev za vse mlade bralce, ki so sodelovali pri projektu Kdor bere je car. Gre za projekt, s katerim želijo v Valvazorjevi knjižnici Krško promovirati zabavno in hkrati dobro, poučno in kvalitetno branje otroškega in mladinskega leposlovja. Tokrat so zaključili že 5. sezono branja. V ta namen naredimo sezname, pripravimo sezname vseh bralnih stopenj in otroci berejo skozi celo leto. Ko izpolnijo zgibanko, 7 knjig, ko preberejo, dobijo malo nagradico in priložnost za žrebanje na tej zaključni prireditvi. Projekt Kdor bere je car je namenjen vsem osnovnošolcem od 1. do 9. razreda. Opažamo pa, da berejo tudi s pomočjo staršev, seveda, tudi vrtičkarji, otroci z vrtcev. Projekt je v teh nekaj letih počasi zorel, se razvijal in po odzivih sodeč bi lahko dejali, da so si ga mladi bralci vzeli za svojega. Veliko naredimo, vsaj z naše strani, strani knjižnice, strani vzgojiteljic, se naredi kar precej, da spodbujamo branje in tudi starši so, imamo občutek, da so vedno bolj osveščeni. No? Veliko jih prihaja, tudi pri carih imamo občutek, da gre projekt naprej. Za sodelovanje pri projektu se namreč vsako leto odloča večje število mladih bralcev. Letos jih je bilo največ doslej, kar 89. Med tistimi, ki so prebrali vseh 7 knjig, so bile tudi Eva, Dolores in Jovana. Tako rada berem, zato ker tudi kaj zanimivega izvem za šolo ali pa kaj takšnega. Najraje berem one knjige o živalih ali pa o naravi. Jaz rada berem take zanimive knjige, ko veliko nastopajo, pa tako imajo različne živali noč. Zelo zanimivo mi je, pa rada zelo berem. V branju otrokom ponudijo različno literaturo, od zgodb za najmlajše do nekoliko resnejše tematike za starejše bralce.
Precej je slovenskih avtorjev na tem seznamu, ker menimo, da so slovenski avtorji, mladinski predvsem, eni zelo kvalitetni. In prav v materinščini se lahko razvije ta lep jezik in dobro je, da otroci berajo slovenske avtorje. Tudi prevodov je nekaj, tako da po ključu predvsem, da je literatura v prvi vrsti kvalitetna, seveda pa mora tudi zabavati, nasmejati. Sicer pa otroke in mladino zanimajo različne literarne zvrsti in tematike. Majhni otroci berajo predvsem živalske pravljice. Večji kot so, pa prihajajo potem v obdobje pustolovskega sveta, pustolovsko obdobje in potem je veliko teh kriminalk otroških, akcijskih knjig prebranih, napisanih prebranih. Vse večji kot so, je pa potem tudi fantazijska proza. Ja. Pa vampirska je bilo, zdaj se že malo umerjano to obdobje. Gostja letošnje zaključne prireditve je bila slovenska mladinska pisateljica, scenaristka otroških oddaj in učiteljica razrednega pouka Majda Koren. S pripovedovanjem, pogovorom z otroki in branjem je zbranim približala nekaj književnih junakov iz svojih knjig. Malo pošast Mici, Lojzo iz vesolja, Medveda in Miško ter Zajca Zlatka. Spoštovani gledalci, drage gledalke, spremljali ste mesečno oddajo Po poteh kulture. Prihodnji teden vas vabimo k ogledu oddaje Od tu in tam. Do takrat pa hvala za pozornost in nasvidenje.